Pri rekreativcih je pojavnost poškodb izjemno velika, predvsem iz tega vidika, ker se recimo ljudje ukvarjajo s športom nepripravljeni in telesno nepripravljeni, zato je recimo pri tekačih ogromno poškodb gležnjev, kolen, kolko, hrbtenice. Mi lahko z sistemom pregleda mišičevja preventivno ali tudi kurativno ocenimo stanje našega pacienta. Potrebno je povedati, da s to metodo mi v bistvu diagnosticiramo funkcionalne poškodbe, ne strukturne. Strukturne poškodbe so v bistvu v domeni medicine, to pomeni magnetno slikanje, CT, rentgeni in podobne zadeve, se pravi gledajo strukturne poškodbe. Mi za našim sistemom pa preverjamo strukturne poškodbe oziroma funkcionalne poškodbe mišičeja, se pravi, kar je posledica neke lahko strukturne poškodbe ali pa recimo udarnine na mišice, na tek mišice, pretrgane mišice in podobno. Bolj pomembno je tudi to, da rezultate po diagnostiki damo takoj, tudi mnenje o stanju poškodbe podamo takoj in tudi rešitve podamo takoj, saj imamo pri nas zaposlene tudi fizioterapevte, ki potem takoj začnejo to poškodbo obravnavati. Pri vsakem pacijentu oziroma rekreativnem športniku, ki stopi v našo kliniko, vedno obvezno naredimo analizo telesne sestave, zato ker nas zanima v bistvu, koliko ima mišične mase, kakšna je višina, kakšna je njegova maščobna masa, kakšna je recimo delež mišične mase po telesu, je več na nogah, več v zgornjem delu. Pri merjenju telesne sestave je izjemno pomembno, da sistematično in redno spremljamo spremembe v našem telesu, se pravi vsaj enkrat mesečno ali vsaj enkrat na dva meseca bi bilo priporočljivo, da se opravi to vrstno analizo. Prej bomo preverili gibljivo sklepov, to se pravi, primemo, ko je tekač, bomo dali glavni poudarek na gležnji, koleno in kolku, preverili bomo tudi skrajšave mišic, pa bomo pa še v bistvu pogledali njegovo hrbtenico. Tukaj izvajamo v bistvu statično meritev telesa in njegovih stopal, ugotavljamo v bistvu, ali stoji v enakem deležu levo desno, ali stoji bolj na sprednjem delu stopala ali na petah. Če tukaj ugotovimo kakšne posebnosti, se pravi, ali so stopala preveč v pronacijskem položaju, supinacijskem položaju, ali da recimo človek stoji bolj na eno kot na drugo nogo, potem ugotavljamo kasneje še, ali človek potrebuje dodatne vložke v obutvi, se pravi za tek ali hojo. Za diagnostiko hoje in teka uporabljamo poseben optični sistem, ki ga namestimo na tekalno stezo. Potem imamo tudi posebno kamero, katera nam snema v bistvu noge od zadaj, lahko snemamo tudi strani ali od spredaj, tako da vidimo in lahko ocenimo, se pravi, ciklično gibanje, ki se pojavlja pri hoji in pri teku. Pri vsakem rekreativnem tekaču izmerimo tudi dolžino stopala, saj je izjemno pomembno ugotoviti, kakšen je v bistvu cikel hoje ali teka za levo in desno nogo posebej. Pri rekreativcih, ki imajo slabo tehniko, so kar veliko odstopanje pri tekalnem ciklu leva-desna noga in poskušamo to z treningom in z učenjem hoje teka odpravljati. Obremenitvene teste izvajamo tako na tekalni stezi kot tudi na cikloergometru. Za rekreativce je pomembno tovrstno testiranje, predvsem z vidika, najprej zdravstveni vidik, da pogledamo v bistvu največje obremenitve, ki jih zmore rekreativni tekač ali kolesar. Drugi dejavnik, zakaj to počnemo, je zaradi načrtovanja treninga. Vemo, da se pri zapivostni športi zelo pogosto pojavlja pretreniranost, kar je posledica neustreznega treninga ali prevelike količine treninga. To vrstno testiranje priporočamo vsaj v začetku pripravljalnega obdobja, se pravi spomladi, takrat, ko začnejo tekači malo več teči zunaj, kolesarji. Potem predlagamo kontrolno testiranje, ki je sredi poletja in pa tudi v jeseni, ko tekači začnejo teči recimo na treadmillih do fitness centrih ali kolesarji tudi na cikloergometrih do fitness centrih. Pri nas vsak rekreativec, ki upravi športno diagnostiko, prejme tudi mapco z svojimi izvidi, tako je popravljena meritva. Notri so tudi priporočila za trening in pa ostala